Živjo, si pripravljena oziroma pripravljena na naslednji trening nog? Pa kar začnimo. Malenkost težji bo, da te vnaprej opozorim. No, pa kar začnimo z ogrevanjem. Naslednjih 30 sekund začnemo korakati na mestu. Ogrevanje je namenjeno predvsem temu, da bomo rahlo dvigali našo telesno temperaturo, da majčkam pospešimo srčni utrip in se pripravimo potem na nadaljno vadbo. Če ti je slučajno to korakanje malenkost premalo intenzivno, pač lahko kolena dviguješ višje. Tako, super. Naslednja vaja. Bomo rahlo stopali naprej in korakamo nazaj. Ves čas smo pozorni, da vzdržujemo enakomeren tempo. Lahko med tem stiskamo trebušne mišice, naš prsni koš je odprt in pogled usmerjen naprej. V primeru, da se nam noge malenko zapletajo, lahko tudi pogledamo pod stopala, da preverimo, kje smo. Tako. Naslednja vaja so škarice in sicer stegnemo noge in čisto lahkotno brcamo naprej, kolena so skoraj popolnoma iztegnena. Pri tem pa smo pozorni, da je trebušček še vedno napet. Tam pokažem še z profila, da boste lažje si predstavljali, kako to izgleda. Tako, super. Sedaj skačemo narazen in skup. Ogreli bomo naše notranje stegenske mišice in odmikalke. Hkrati pa zdaj že malenko čutite, da težje dihate, tudi jaz recimo. Kar nadaljujmo. Še majčkan. Tako, pa smo zaključili. Kar uležemo se na tla. Eno nogo dvignemo v zrak, stisnemo trebušne mišice in počasi dvignemo bok od podlage. Ko končaš s to nogo, bok odložiš, nogo zamenjaš in vajo ponoviš še na drugo stran. Po nekaj ponovitvah boš kar pošteno že začutil in začutila zadnjico. Spomniš vaje spadni korak od zadnjič? No, tokrat ga bomo tudi majčkan začinili. Roke postaviš v boke, stopiš naprej, koleno se počasi približa podlagi, nakar odrineš nogo nazaj in zamenjaš. Spadni korak izvajaš izmenično, se pravi enkrat stopi z levo nogo naprej in naslednjič z desno. V primeru, da imaš težave z ravnotežjem, lahko daš roke tudi na stran in si na ta način malenkost pomagaš. Počep. Malenkost ga bomo nadgradili in sicer z dvigom noge na stran. Čepneš, ko se dvigneš, daš nogo na stran, čepneš in dvigneš nogo na drugo stran. Na ta način bomo še dodatno aktivirali zadnjične mišice in poskrbeli, da bomo tudi mogoče poleti v kopalkah malenkost bolj fit, čeprav vsi vemo, da to ni namen te vadbe. Ali pa tudi. Predklon. Z rahlo oporo ene noge. Stojimo na levi nogi, desno postavimo rahlo nazaj. Stisnemo trebušne mišice in zadnico in potisnemo trup navzdol, da postane čim bolj sporeden s tlemi. Precej močno boste začutili vašo zadnico na tej levi, stojni nogi. Hkrati pa se zraven močno vključi tudi zadnja stegenska mišica in če stojite na malenkost nestabilni podlagi, tako kot jaz, boste začutili tudi mečne mišice. Vajo ponovimo še na drugo stran.
Stopimo na desno nogo, stisnemo trebušne, vdihnemo, počasi gremo navzdol in se z izdihom zravnamo. Za konec nadgradimo še vajo dvig na prste. In sicer zadnjič smo delali na obeh nogah, tokrat pa bomo za malenkost večji izziv poskušali narediti dvig na prste samo na eni nogi. Lahko si pomagate z rokami ali pa se oprimete za bližnji stol ali steno. Mislim, da smo si več kot zaslužili stretching naših mišic na nogah, pa sicer začnimo kar za stegom sprednje stegenske mišice. Primemo stopalo, peto nežno potisnemo proti zadnjici. V primeru, da imate težave z ravnotežjem, nič hudega, primite se za eno steno ali stol in vam bo precej lažje. Zamenjamo nogo. Bodite pozorni, da je prsni koš lepo odprt, koleno je v liniji drugega kolena in bok čisto rahlo potiskamo naprej. Tako bo intenzivnost še malenkost večja. Super. Pa pojedimo kar na tla, na kolena. Desno nogo stavimo naprej, roke odložimo na kolena in bok leve noge nežno potiskamo naprej v smeri proti steni in rahlo navzdol proti podlagi. Tako bomo začutili razteg sprednje stegenske mišice na tej nogi, ko klečimo, in malenko še razteg zadnjice na drugi nogi. Iz te pozicije prenesemo težo rahlo nazaj, boke potisnemo proti zadnji steni, nogo iztegnemo in se z ravnim trupom približujemo nogi. Začutili boste močan razteg v mečih, še bolj intenzivno pa na zadnji stegenski mišici. Pa ponovimo še z drugo nogo. Najprej potisk bokov naprej. V primeru, da ste mogoče stopili premalo naprej, nič hudega, lahko popravite in na ta način še povečate razteg. Še razbremenimo, prenesemo težo nazaj. Čutimo razteg zadnje stegenske mišice. Če prste povlečete rahlo k sebi, še dodaten razteg meč. Super. Pa se vležemo še na hrbet. Nogo prekrižamo, objamemo z dlanmi drugo nogo in jo nežno povlečemo k sebi. Nogi zamenjamo. In začutimo še dodatni razteg zadnjice na tej drugi strani. In ker smo bili res pridni, se lahko za konec še malenko spoguncamo levo-desno. In smo